Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi pleza, še vedno edini vdaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes vas vabim, da se prepustite mlajši plesni generaciji in njihovi energiji. V našo družbo prihaja Lovro Zajc, evropski prvak v Electric Boogie, ki pravi, da lahko pleše pravzaprav non-stop kar cel dan. In v našo družbo še dve ženski energiji, Maja Kurent in Bina Podjet iz plesnega kluba Impuls. Seveda, Bina je tudi evropska prvakinja, ampak v modernu. Jasno, prvo vprašanje vsem našim gostom. Zakaj sploh plesati? Ples je zame sreča. Plešem zato, ker se takrat najbolje počutim. Plešem, ker me ples osvobaja in ker s tem lahko pokažem vse občutke, ki jih ne moramo pisati z besedami. Ples je moje življenje in si ne predstavljam dneva brez plesa. S tem lahko izražam svoje občutke. In že kličem en lep plesni pozdrav Lovru Zajcu. Lovra, živjo. Živjo. Lepo si povedal, zakaj pravzaprav plesati. Ampak povej nam, rekel si, oziroma jaz sem rekla, da bi lahko plesal kar cel dan. Odkot in kdaj si začutil to željo po tem gibanju? Bolj, ko sem začel trenirati z Gašporjem, ki me je naučil take metode. Takrat. A pa peva čist malo na začetek, ne? Kako si pravzaprav sploh začel plesati? Se je začelo kar smešno. Bili smo v šoli en dan in je se prišla Artifex plesna šola pokazati. In jaz sem bil tukaj navdušen, ker mi je šlo tako dobro, no vsaj meni se je tako zdelo, da sem prinesel domov listek in mami težil, dokler me ni upisala. In potem sem probil in mi je bilo tako všeč, da plešem do zdaj. Kaj si pravzaprav začel takrat plesati? Kaj je njih navdušilo, da si bil tako dober, in kaj je tebe navdušilo? Je bil to že kar takoj hip-hop ali kako bi opisal ta plesni stil? Ja, takoj je bil hip-hop, sem ne freestyle, ampak koreografije. Takrat so mi bile koreografije še kar dobre. Potem čez eno leto sem začel plesati v duo in čez še eno leto sem pa začel plesati freestyle solo. Si sploh mogoče spoznal še kakršen drug plesni stil razen vseh teh že naštetih urbanih plesnih stilov? Pred dvemi leti pa sem začel tudi plesati sodobni ples in sem osvojil že dve zlati priznani na Opusu. Na Opusu, a ne? Zakaj pa sodobni ples? Kako gre to skupaj? Urbani plesni stili pa sodobni ples. Gre? Nekako je, ja. Sodobnem plesu je večinoma tišina, sam si na odru, ne vidiš nobenega, luči so vse okoli tebe in si bos. Na tekmah od hip-hopa pa je večinoma glasno. Sederete, navijate. Ja, večkrat. In potem mi to sodobni ples mi zelo pomaga tudi pri natalnem delu, saj tam je bolj natalnem delu in bolj lažje se umirim. Tvoji pedagogi so zdaj le pa kdo? Moji pedagogi so Alex Loftex, Gašpro Kunšek, Nejco Sovnikar in Tyrell Blackson je tudi in Ši. Kdo to pa za sodobni ples skrbi, sodobni za tvoj razvoj? Je bil Andraž Prokofijev in Gašper Kunček. Če bi se moral nekako odločati vnaprej, ne? Zdaj le si star 12 let, ne? Kaj bi potem izbral? Sodobne oblike ali te trendovske urbane stile? Izbral bi oboje, ker mi je oboje zelo dobro, sam ne vem še, kaj bom izbral. Ali oboje, ali samo eno, ali pa drugo. Tekme so za vas kar posebna, a ne, prigoda oziroma dogodki. Rad odideš na tekme? Seveda, sem večinoma me prime trema in sem zelo stresen, ampak polk dobim dober uspeh, pa sem zelo vesel. Na katere uspehe, poleg že omenjenega naslova evropskega prvaka v Electric Boogie, pa si najbolj ponosen? Najbolj sem ponosen na drugo mesto na svetovnem prvenstvu 2019, ko sva z mojo bivšo soplesalko postala svetovna podprvaka. In na drugo mesto na tem evropskem prvenstvu v hip-hop battlih ter na tretjem mestu v hip-hop kruju. Kako se pa pripravljaš na tekmovanja v smislu in psihične in fizične priprave? Psihične me večinoma mama spodbuja. In kako pa? Da mi kdaj pomaga se pripraviti. Ja, tako. Fizično pa da imam treninge z Nejcom pa z Gašperjem. Pa sam se tudi pripravljam. So koraki,
ki so predstavljeni na tekmovanju, tvoji ali so trenerjevi? Ne, večinoma sem jih vzel od trenerja, ampak jih daj tudi predelam v svoje, da so bolj, bolj zanimivi. Kaj takrat premišljuješ, ko to predeluješ, ko se ukvarjaš s tem? O čem premišljuješ? O gibanju, o tem, da tudi mogoče gledalcu nekaj vendarle sporočiš? Večinoma o gibanju in kako izgleda, da lahko sodniki vidijo, da znam nekaj pokazati. S čim meniš najbolj prepričaš sodnike? To pa ne bi vedel. Večinoma s premikanjem in z veliko tehničnih elementov. To, bo ena to se meni zdi. Premišljuješ o sodnikih, ko si na tekmi? Ja, večinoma premišljujem. Si moram prav izbrati, katerega bom gledal v tistem trenutku v oči. Aha. To mi je najtežje. A, resno? Ja. Yeah. In koga zbereš? Vedno zbereš enakega? Večinoma tistega, ki se mi zdi najbolj, da me najbolj gleda. Uh-huh. In tisti, ki se mi zdi najbolj oster in strog. Aha. In potem ta eye contact, ne, ali kako pravite, ne? Yeah, yeah. Prevladaš ti ali prevlada sodnik? Kaj meniš? Jaz, ker potem dodam še malo facial expression in se mi zdi, da je zanimivo. Kaj pa na področju sodobnega plesa? Dejal si, da je udar strašljiv, a vendar le lahko tam pokažeš, kdo in kaj si. Kaj si mislil s tem stavkom, ko si za spletni portal povedal? Udar je strašljiv zaradi tega, ker ne vidiš nobenega, ker je toliko luči v tvoje oči, da sploh ne vidiš. In tudi mame ne slišim nikoli. Ja, mame se pa na predstavi sodobnega plesa res ne sme dreti. Ne sme. Ful me je strah tudi zaradi tega, ker ne vidim sodnikov in kaj delajo, kako me gledajo in ne moram nobenega pogledati. Kdo pa misliš, da si, Laura? Si o tem tudi premišljival? Kako bi se opisal? A ja. To pa je težko vprašanje. Osnovnošolec, vesele narave. Ok, sem osnovnošolec. V osnovni šoli imela sem v Viharja, hodim v sedmi razred. Sem večinoma vesele narave, ja. Kdaj se pa tudi hitro razjezim. Kaj pa te razjezi? Kakšna slaba ocena mogoče? Ja, kdaj pa kdaj. Ne. Ampak... Štirka. Štirka te razjezi? Pa jih ni veliko, ne, v tvojem spričevalu oziroma redovalnici? Ne, lani sem imel sam dve. Aha. Ker si moraš biti perfekcionist tudi v šoli, kako petke. Ja, da potem lahko grem na dobro šolo in dobim čim več izobrazbe. Uh-huh. Premišljuješ o dobri šoli? Bo to plesna šola? Kaj te še zanima poleg plesa? Poleg plesa me zanima še ilustriranje. Potem, ker tudi posojam glasbo, mogoče to moja kariera. Pa... Sinhroniziraš risanke? Sinhroniziranje, ja. Uh-huh. Risanke in... Mendarat kuhaš tudi? Ja, kuhanje in... Še zdravništvo me zanima, zobozdravništvo, ja. Postal bi zobozdravnik lahko? Mhm, ja. Tudi potem... to si nekako povedal, ja, da bi imel zobozdravno ordinacijo in pa plesno šolo, šolo, ja. Bi to šlo zelo lepo to skupaj, ne? Ja, ne vem, se mi zdi, ka mama mi je malo govorila, da zobari ponovadi delajo zjutraj. In pol, če bi jaz to delalo zjutraj, bi lahko pol delal popoldne v plesni šoli. In vsi tvoji plesalci bi imeli bleščečno smeh. Mm-hmm. Tudi to je pomembno, ne? Ta pomemben izgled. Ne? Koliko ti pomeni izgled na sceni? Kako prideš oblečen? Premisliš, kaj boš za metal? Večinoma ne. Večinoma sem sam oblečen v nekih šuškavih hlačah. Tako kot si recimo danes? Ja, sem, da so enobarvne. Naprimer vijolične ali pa oranžne in potem enobarvne majice. A vendar to. Obuvala, ne? Bela. Bela? Bela, ja. Aha. Mora biti bela ali je to... Ne. Sam zdaj imam bele plesne čevlje, pa pol je belo. Vseeno si, Laura, malo prepoznaven tudi s temle tvojim čopkom, a ne? Ja. Danes si za snemanje si prišel si z razpuščenimi lesmi, ampak sta se z mami odločila, da boš dal čopek. To pa sem si začel puščati lase zaradi mojega prvega trenerja, Miha Furlana. In sem si rekel, ta njegov čopek je pa res ful kulski, si bom še jaz puščil. Pa mama tudi na začetku ni vedela, zakaj si bom puščil lase, da imam ful lepe kratke, ampak jaz sem vseeno rekel, si bom puščil. Pa zdaj lani sem si začel puščati tukaj lase. Aha. In pol zdaj imam kar že neko grivo, bom tako rekel. Recimo, če bi si zdaj razpustil čopek, evo ga. Da vidijo gledalci, kako zgleda, ja, seveda. No, tako, vidiš.
Lovro je lahko tudi kaj? Lovro, a ne? Ja. Lovro, povabila sem te oziroma prosila sem te, da bi prinesel neke stvari, ki te recimo določajo eno stvar, pa se nekako nisi mogel odločiti in si nam prinesel kar ena, dve, tri, štiri, pet stvari, ki so pa nekako med sabo se povezujejo, pa nekaj posebnega. Začneva kva, pri šlapah. Pri šlapah, ja. To so moje srečne šlape. Srečne šlape, okej. Okay. Nosim jih na vsake tekme, na vsako tekmo. Ja. In kadar so mi noge zelo potne in utrujene, se jih samo bojem, da se mi malo razluftajo, bom rekel, kar po domače. Potem tu je moj najljubši CD. Ja. Ga poslušam vedno, kadar se peljem na tekme. Potem kocka. Kocko nosim na tekme, da se malo sprostim vmes. Si zelo dober v tem, ali? Ja. Oh my gosh. Okay. Evropski prvak tudi v tem, ali kako? Lahko? Ne, to pa ne. Nisem še vrhunski v temo. Okay. Potem posod nosim še moj zvezek, moj hip-hop. Kaj pa je notri? Ker imam vse zapisano, kar sem delal na vseh eventih in treningih. Ter sabo nosim še moje 60 let stare karte, Aha, ki mi jih je dal moj pranono, ja, ki je star 94 let in me mogoče zdaj gleda iz doma. Okay. To pa je karte za briškolo. Briškolo in škopo, ja. In ti gre to zelo dobro. Ja, te je tudi naučil, kako se igra, ja, vse finte. Ja, on me tudi naučil, ja. Aha. Vse finte. Prvo me mora naučiti še eno igro, sam je potem šel v dom, pa se moram naučiti, kadar ga bomo obiskali. Lovro, hvala, ker si bil gost oddaje. Hvala. Farada plesa in želim ti vse dobro. Hvala vam. To je bil Lovro Zajc, zdaj le priplešejo naši oglaševalci, potem pa priplešeta Bina in Ana. Smo že v drugem delu naše plesne oddaje in pozdravljam Bino Podjet in Ano Kurent. Živjo Bina, živjo Ana. Živjo. Bina, evropska prvakinja v moderno med otroci. Za voljo trenerke in sokoreografa, ne, Mihe Jelovčana. Kako je bilo stat na odru, pa čeprav je bilo tekmovanje online? V bistvu ni bilo tako vzdušja, ker je bilo sam trener pa trenerka. In v bistvu je to na odru ful lažji, ker to vsi ful spodbujajo in je pač malo težje plesati pred ogledalom, ker pač si tako v bistvu že navajen, pa ni tako, da bi se zdaj ful nekaj posebej potrudil. Ampak tremo si pa vseeno imela verjetno, a? Vznemirjenje pred tekmo. Kaj? Ja. Je bilo? Ana, nekako ste zdaj le v enem takem vakumu, a ne? Ta tekmovanja online nikakor vam ne godi, okay, ne? Da, zadnje je bilo pravzaprav državno prvenstvo, da ste se lahko podružili. Kako svoje varovance vseeno inspiriraš, navdušiš, da je vendarle treba trenirati in tekmovati? Ja, vsi nekako čakamo, da se vse odpre, da se lahko nazaj vrnejo na odre, da spet začnejo dihati z sodniki z dvorano, ampak pač drugega kot to, da delamo naprej in garamo naprej ostane. Tako da nekako imam v glavi in otroci imajo v glavi, da se, če se bo trdo dela, se bojo rezultati splačali, pa tudi če je to čez eno leto ali pa čez dve vmeso ta online tekmovanje, ki se še vse naredi nek dogodek, povabim tudi so plesavke, zato da jim je malo lažje, da še vse morajo pred nekom zaplesati. Bina, zakaj si pravzaprav začela plesati? Se spomniš vzgiba, zakaj? Zakaj? V bistvu sta moja teta pa sestra plesali balet in sta me takrat ful navdušili. Prvič, ko sem prišla v plesno šolo, v bistvu sem se zaljubila v ples. Aha, ampak plesali ste balet, nisi se zaljubila v balet. Si pa probala kaj z baletom? Ja, zdaj ga tudi plešem že od začetka, ampak v bistvu sem bolj na džezu. Zato pa je nekako v narekovajih kriva Ana, a ne? Je Ana tvoja dolgoletna plesna trenerka? Ja. Ana, kako vzgajati Bino kot neko bodočo, vendarle plesavko, ne vemo, kje bo pristala, pa vendarle. Kako ta pedagoški pristop me zanima? Kako pristopaš? V bistvu že od začetka, ko je stopila v dvorano, je bilo videti, da je talentirana. Ne? Ampak seveda brez njenega trdega dela, njene volje, ki jo ima neverjetno veliko,
brez tega, da se tudi starši zraven poklopijo in da jo vozijo na vse žive stvari, ki jih ima, je to nemogoče. Ne? Pa seveda tudi moje opažanje, kaj njej najbolj leži, v kateri stvari je šibka, da to zboljšamo in tako naprej. Ne? Tako da, ja, kot pedagog v bistvu najbolj probam prilagoditi koreografijo otroku, v tem primeru Bini, ne? In tudi probam najbolj, kolikor je možno, jo še vsejen zgraditi na nek višji nivo, ne? Da jo ne pustim v coni udobja. Izhajaš iz džeza in šova, ne? Tvoja baza je nekako začela si resno pri Mojci Horvata. Ne? To pelješ naprej. Je v današnjem času prepričati takšno plesavko, recimo kot je Bina, da je modern, da je džez ples fajn plesati in trenirati težko? Je težko. Čeprav se mi zdi, da jaz že od nekdaj, odkar učim, dajem skupaj različne stile. Vsaka koreografija, ki jo naredim tudi na rednih treningih, je različni stil glih za to, da se otroci pač naučijo vseh stvari in tudi, ko grejo na klase z drugim trenerjem, da jim to ni težko. Ne? Konc koncev jazz je še vseeno osnova, je tehnika in brez tega tudi modera ne bi obstajal. Ne? Sodeluješ pri nastanku koreografije in če ja, kako? Ja, v bistvu, če mi kaj ni všeč, se kakšen drug gib spolneva ali pa, ki vmes se stavljava, da še ona nima glih sestavljen, v bistvu sodelujeva skupaj. Ti potem daš nek svoj predlog, ker sama pokažeš, kako. Odkot pa pridejo te ideje? Ne vem, tako, ko gledam, kakšne, ki tekmujejo, ali pa tako razne plesalce, dobim iz njih ideje. Koga pa občuduješ, na primer, od... težko vprašanje. Ja. V bistvu jih je veliko, so tudi razni plesalci iz drugih držav, odvisno, za kakšen stil gre. Kaj te recimo prepriča? Njihova tehnika, njihov izraz mogoče na obrazu, kostumi, ne vem, kaj? Ja, v bistvu tehnika, kako se izrazijo s tem, da ne plešajo sama, pa da tudi svoj občutek dajo. Ana, je težko nekako to skombinirati. V redu, tehnike se naučimo, ne? Vendar ta ekspresija, ta čustva v nas in posebej v otrocih, kako to pridobiti je ven? Težko je pridobiti to, ker razložiti otroku, da naj izhaja iz sebe, je težko. Niti se sam sebe še ne zaveda, dobro že za nas. Starejše je težko včasih čustva izražati, kaj šele otrokoma. Ne? Ampak Bina je ena izmed teh čudežnih deklic, ki to ima. Sama pač zna izraziti sebe. Bina, zdaj si stara 11 let, premišljuješ o tem, da bi bil ples nekako tvoja služba, profesionalno bi se ukvarjala s plesom? Ja. Kako pa? Si o tem premišljevala, bi nadaljevala šolanje na kakšni plesni baletni gimnaziji? Ja, to 100%. Sicer ne vem, kam bi še šla, ampak bi nadaljevala s plesom. Ana, kaj boš svetovala, ko bo prišel ta dan D? Bo to nek tak sestanek staršev, Bine, tebe, kaj narediti? Bi jo podprla v tem, da odide na študij plesa? Ja, definitivno. Pač meni se zdi, da vsejen tudi v tujini je veliko dobrih šol. Zdaj, če se želiš s plesom ukvarjati, vse imamo tudi v Sloveniji akademijo in se tudi tukaj da naučiti, tako da v vsakem primeru spodbujam svoje plesalce in tudi, ko se odločijo za drugega trenerja ali kakorkoli, se mi zdi pomembno, da pač plesalce spodbujaš in na njihovi poti. Vsak te enkrat preraste. Vsak ima nek nivo in ko te enkrat preraste, je prav, da gre naprej in da najde na svojo pot. Ti pa si nisi odločila na profesionalno pot plesavke, ker? Ne, se mi zdi, da takrat, ko smo bili mi mlajši, da je bilo to še malo tabu. Oziroma, bila je plesna gimnazija, potem pa vem, da je šlo kar nekaj kolegov, ki tudi poučujejo, so šli v tujino, v London recimo, ne, so šli tja se nadaljevalno izobraževati. Jaz pa se nisem odločila, ampak sem začela v bistvu v Sloveniji poučevati. In sem tukaj nekako našla ta čar, ker me to izpopolnjuje, da lahko otroku predajam ljubezen, ki so jo meni, moji treneri dali. Zdaj le poučuješ v Impulzu v Kranju, a ne? Tako. Bina, ti pa se voziš v Kran, a ne, iz Šenčurja, ne? Yeah. Je to naporno? Uskladiti vse skupaj? Ne, v bistvu ne.
Ni toliko časa do tja. A ni to toliko daleč, da bi. Pa vendarle, starši so taksisti, a ne? Ja. Kaj še vse počnejo starši za to, da ti uživaš v plesu? V bistvu moja mami je me ful supporta in je skozi zraven. Me pač spodbuja, ker rabim to, pa na raznih treningih, ki mi je težko. Uh-huh. In me pa vedno tako spodbuja, da to ni nič, da mora biti vedno en tak trening, da ni tako dober. Ne morajo biti vsi treningi odlični, a ne, Ana? Sej, točno to. Kako točno bi to bilo, da bi bilo vse sam super ali pa vse samo slabo, a ne? Dolgčas. Kako pa v šoli gledajo na tvojo plesno kariero? Ti ploskajo ali so kakšne sošolke tudi malo ljubosumne? Ne, v bistvu ne. Kdaj sem kakšen tudi ozor in pa tudi oni začnejo plesati. Uh-huh. Ful me spodbujajo, so ful ponosni na me, ker imam kakšne dobre uspehe. No, in v šoli si verjetno tudi dobra. Ja. Na same petke? No, mora imeti. V vdaji same odličnjake, tudi Laura imajo pravzaprav same petke. Te tudi prizadane, kater dobiš kakšno šterko ali poskušaš kar takoj popraviti? V bistvu ne, zato ker vem, da sem se naučila in pač mi ni tako, ker sem mogoče sem bila živčna. Ana, samozavest verjetno na odru pomaga, a ne? Definitivno. Se mi zdi, da Bina je, ker sem te pač imela srečo, priložnost videti tudi v živo, ne? Je nekako drugačno kot takole malo zdajle v nekem okolju, ki ni pač domača, a ne? Ja, ja, definitivno. Ana se že od nekdaj v bistvu na odru najboljši počut. Dejansko nobenega problema ni imela nastopati. Bolj je bil problem, ena smešna anekdota, bolj je problem, ko stopi na odr in toliko uživa, da pozabi na koreografijo, da je odnese z ravnotežja glih zaradi teh stvari, ker se ima toliko dober na odru, da je to vse, kar je važno. Je odr tvoje plesišče? Ja. In to je v redu. Potem malo spremeniš koreografijo ali kako na odru? Ja, v bistvu tako, ker se ful, ko pač toliko uživam, ker tako pozabim, sploh ne vem, kje sem na odru. Ker mi je v bistvu to tako fajn, da potem kar tako ful delač pridem od rekvizita ali pa tako. Uh-huh. Pa bi potem recimo sploh lahko kaj počela v življenju, še kaj drugega razen plesala. Te kaj te zanima? V bistvu zelo rada rišem, ker imam prosti čas. V bistvu pa nekaj tacega drugega. Uh-huh. In ko sem vaju prosila, da prinesete nek predmet, ne, sem mislila, da boste kakšno kolajno z evropskega prinesla, da vaju to združi. Pa ne, ampak ste prinesli oziroma imate vsaka svojo verižico. Ne. Je to povezano ali slučajno? Bina, kaj tale verižica tvoja pomeni? V bistvu ima ključavnico pa ključ. Uh-huh. In to je vedno tako ključ do prihodnosti, ko v bistvu sploh ne veš, kaj bo naprej, ko odpreš čista vrata. Točno tako, bravo. Ana, tvoja ogrlica? Moja ogrlica je pa v bistvu darila od fanta. Je veliki voz in sicer vedno od mejhnega že na nebo opazujem veliki voz. Kamorkoli grem, kjerkoli sem, vedno to iščem in zdaj sem to dobila, da lahko nosim s seboj in je to neka sreča. Optimistično gledamo v svet, a ne? Tako. Pina, a ne? Mama pa tudi eno skupno, na treningu, vedno, kadar je na vrsti, da se mora stisniti in tako kot je treba odplesati, mava skupno in pozitiva. Misel ali grlico? Ne, misel, pozitiva, to je najna skupna. To je vidno, ker je tako nekaj težko, ali pa, ko pač grem na odr, pa me še vse malo sram. Sem vedno tako, ki je uspel, mi bo pozitiva. In tako na data peste, kako. Aha. Potem pa pozitiva in hvala, ker ste bili gosti od Hvala tebi. Parada, hvala. Pozitivno, dragi moji gledalci, kajti ples je res ena lepa veščina, ki sprošča in osvobaja. To je bila Parada plesa, še vedno edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnič. We'll be right back.